Par nasvetkov, če slučajno ne veste, kaj bi počel. Do 1. maja se lahko prijavite na 15. glasbeni festival v Pionirski dom. Iščejo soliste ali bende, ki delajo avtorsko glasbo ali priredbe. Se pravi, iščejo vse, ki delajo muziko. Pojdite na spletno stran Pionirskega doma in se prijavite. Naslednje leto pa se prijavite na Emo Fresh in zmagajte še tam. Pa na Show Rock, pa na Melodije morja in sonca. Amo še kakšno tekmovanje za muzičarje? Zihar je še kaj. Šolska improliga pa letos praznuje 25 let in gostuje po celi Sloveniji. Videli jo boste lahko 12. marca v Mladinskem centru Slovenjgrada, 18. marca v Mestni knjižnici Kranj, 19. marca v Celjskem mladinskem centru, 23. marca na gimnaziji Nova Gorica, 25. marca v Centru mladih Koper, 26. marca v Mladinskem centru Idrija, 1. aprila v Mladinskem centru Velenje in 8. aprila v Mladinskem centru Kotlovnica Kamnik. Vse predstave bodo na sporedu ob 5 ali 6 popoldan. Za več informacij pa pojdite na sila-impro.org ali pa jih najdite na Facebooku in Instagramu. To je pa to. Se vidimo. Čau.